alebo špajáne. Katka! Jestko, slabo je gram. Dobrodošli vo vlogu Kako izgleda taj dan. Ura je 7. Dnes vam rečem dobro jutro. Što igreva pa mi dobro ne sprihoda, ne? Jaz te zdaj obuvam. Katja pripravlja ta malo. Pomahaj, Katja. In greva s Hano v vrtec. Evo, Katka je Hano odpeljala v vrtec, za mene pa je čas, da se uredim. 5 minut kasneje, malo boljš pa je, a ne? Večino najnih jutr potem, ko dava Hano zgleda tako, da spucava stanovanje, ker so igrače naslane, ker je veliko dlak od tebe in pa ker je zgod zvečer, ko pač Hana spi nočva dela čundra posode ne pomiti. In ker je november, to pomeni eno stvar. V Lidl so prišli s 1. novembrom oziroma 30. oktobrom deluxe izdelki, ki jih jaz absolutno obožujem, vsako leto jih kupujem in skozi mesece spreminjajo. Tako da zdaj mi, da smo naredili nek osnovni nabor stvari in jih bova čez dan tudi pokoristili, ker it's deluxe, baby. Lani so imeli najboljšo tartufatno salamo. To pride decembra. Zdaj le, ko sva še sami, ko je Hana v vrtcu, imava čas za normalen zajtrk, tako da evo naju, da si vzameva nekaj skupnega časa. Le tole šunkico z špargli, to sta ti zbrala, Katja. Pa holandsko omako, ja? Pa pršut imamo, znači to je vse klele deluxov. Tole sem pa zbrala jaz. Ker je danes zadnji dan, preden gre Katja v službo, sva si naredile, da je zelo na off, tako zelo na chill. Ampak vsejen vsak dan, del mojega dneva, je tudi pakiranje mojih naročil, moje knjige. Kam greva? Na pošto. Kam pa greva bolj? Kam greva bolj? Na pošto. Na fitness. Pa da ne bote mislili, da je to stalnica. Da mi ide tako vsak dan skupaj greva trenirati. Ne, v 2 letih so šle tretjič. Drugač res, ampak tretjič je bilo to zdaj 3x v 2 tednih, tako da... Zadnjič. Fit check. Sam vreme se je kar na redu. Ja. Dež na jo jel. Ampak zdaj sva doma in ker sva po fitnessu se edino spodobi, da si po fitnessu privoščim tole. Mojih novih izzivov oziroma za obljub je tudi to, da na dan preberem vsaj 10 strani knjige in trenutno berem tole Rabelj ljubezni. Tako da potem greva kuhat in pol že čas za vrtec. Nekako tako se odvija najin dan. In sedaj je prišel najljubši del najinega dneva in to je, da greva po Hano v vrtec. Katja je zdaj te malo nesla uspavat, ker dokaj neučinkovito. Jaz bom pa pripravila pozno kosilo, ker je ura že 4. Danes pa sem popeljala čez en brutalen recept. Jaz ga delam ponavad s češnjevimi paradižnički, ampak tokrat ga bom naredila pa s temole truffle pesto. V vodo vržeš, ne ko se temu reče, tagliatele, tole, pa kuhaš kakšne špagete, pokuhaš tole, da zavre, dodaš to zadevo in to zadevo v mikser in potem s tem zaliješ simpel kapasul. Koliko pa to diši po tartufih? Brutalka. A little bit of salt? Dolgo smo spali. Wow, torej si spala nič minut. Nič. Top. Zero. Top, ja. Kaj sem rekla, vzamete mikser. Jaz sem dodala še pikico smetane in nastala je taka le zadeva. In zdaj to čez priliješ, čez tagliatele, tagliatele. In to je to, simpel kapasul, tako da ni za kje za ta recept. Zdaj gremo pa jest. Bon appetit! In seveda nismo pozabili še na... Parmigiano! Salato. Kakšen parmigiano? Katka, zakaj si samo ti v posnetku? Zato, ker mora biti en z otrokom. Živjo, Sara. Živjo Anja, živjo Katja. Če imate folk na obisku, teli sneki, so pa lajf. Verjameš ali ne, ura je 9:15 minut in mi dve greva spat. Tako da to je od naju vse. Se gledamo naslednji mesec. Upam, da ste uživali v najnem daily vlogu.